Profesor Uroš Petrovič, kot raziskovalec in vodja skupine na odseku za molekularne in biomedicinske znanosti, ste presenetili s projektom za izdelavo kompleksnih celičnih tovarn. Pojem tovarne ima v tem kontekstu celične nekoliko nenavaden pomen. Za kakšne celične tovarne gre? Celična tovarna je v bistvu celica, oziroma en skupek, veliko število mikroorganizmov, v tem primeru posameznih celic, ki so genetsko enake in ki proizvajajo iz neke snovi, se pravi iz surovine, eno drugo snov, ki je uporabna. Tipičen primer recimo je takšen poznan vinska kvasovka, ki se jo dodaja ali pa je prisotna v moštu, groznem moštu, in potem iz sladkorja iz tega grozdnega mošta naredi alkohol, etanol v vinu, in tudi druge substance, pa glavna proizvodnja, glavni ta pretok ogljika gre iz sladkorja v etanol. Torej, vendar potem pa ne gre za biogenetski poseg, ne? Torej, kadar govorimo samo celična tovarna kot takšna, pomeni samo, da je to mikroorganizem, ki nek biotehnološki proces izvaja. Ni nujno, da pravzaprav je mikroorganizem, lahko imamo tudi sesalske celice, ki so tudi celične tovarne, recimo za proizvodnjo bioloških zdravil, to je tudi primer. Ja, potem je pa druga stvar, seveda, kako so Nekaj ste že omenili kvasovke, recimo, ki sladkor v vrenju mošta predelujejo v alkohol, ne? Tako, če govorimo o vinu, če govorimo o predelavi vina ali pa nenazadnje o varjenju piva, potem kvasovke, ki se tam uporabljajo, seveda, to niso potem, so žlahtne, se pravi, so spremljeni, niso to neki sevi, običajno, taki, ki jih najdemo v naravi, čeprav pri vinu to ni čisto res vedno, lahko tudi so prisotni, ali pa pogosto so, odvisno od načina predelave, to so druge podrobnosti, ampak spravi, gre za koncept celične tovarne, pravzaprav ni vezan s tem, kako smo pripravljali pa prišli do teh celic. Medtem ko to, kar smo pa mi tukaj naredili, je pa korak naprej na ta način, da dejansko te celične tovarne naredimo, načrtujemo bolj natančno, se pravi, da v bistvu z spremembo njihove denine, njihovega genskega materiala, potem bolj natančno njihove lastnosti določimo. Od tega, katere surovine lahko uporabljajo, se pravi, iz katere snovi lahko presnavljajo, do tega, se pravi, katere produkte lahko naredijo in lastnosti, ki jih imajo, da so potem v procesu proizvodnje te substance robustne, oziroma da dejansko ta proces dobro deluje. Tokrat vas v kontekstu celičnih tovarn sprašujem o proizvodnji biogoriv. To je ravno tisti produkt, ki ste ga vi na nek način, ne na novo, ali pa bom rekla, odkrili, sintetizirali in tako naprej. Seveda s pomočjo biogenetskih postopkov. Ja, torej, ali sem poudaril, da ta postopek, ki smo ga mi razvili za načrtovanje celičnih tovarn, ni nujno uporabna samo za biogoriva. To je ena od možnih uporab. Dejansko je razpon produktov, ki jih lahko celične tovarne proizvajajo, potem je zelo širok, od tega, kateri sistem recimo ustavimo, sistem v smislu, katero metabolno pot za proizvodnjo. Lahko se to biogorivo, lahko je biogorivo, ki ga organizem že sam proizvaja. Pri začetku sem omenil vinske kvasovke in dejansko neki drugi sevi vinskih kvasov, ki se ne uporabljamo za vino, ampak jih uporabljamo ali pa jih uporabljajo že za industrijsko, za bioetanol, so zelo dobri proizvajalci etanola, alkohola, in ta je sam po sebi že lahko uporaben kot biogorivo. In tukaj bi se zgodba s kvasovkami in biogorivi pravzaprav začenja, zato ker so to dobri producenti etanola. Če govorimo zdaj samo o gorivih, so potem spremembe lastnosti teh celic, ki lahko dobro delajo etanol, ampak vemo, da etanol ni najboljši nadomestek gorivom iz fosilnih, ki jih predelujemo iz fosilnih. Petrokemična industrija, ne? Tako, oziroma rafinerije recimo iz nafte, za predelavo recimo benzina, konkretno, ker etanol se meša z benzinom, vemo, da etanol ne more nadomestiti benzina. Gre pa govorimo pravzaprav o tem, da so alternativna goriva, se pravi nova goriva, biogoriva, se pravi pridobljena s pomočjo fermentacije oziroma s pomočjo celičnih tovarn, ki bi lahko nadomestila neposredno v večji meri, celo v celoti nadomestila fosilna goriva, pogonska goriva. Recimo nadomestek bencina, nadomestek dizla
nadomestek tudi recimo kerozina, se pravi celoten razpon lastnosti različnih pogonskih goriv, ki se uporabljajo že danes v motorjih. Se pravi, da gre za razvoj goriv, ki bi lahko v obstoječih motorjih bila uporabljena. Recimo tukaj pa potem gre za to, da organizmi, s katerimi delamo, ki smo jih vajeni v biotehnologiji, da sami po sebi niso sposobni narediti točno teh snovi, ki jih potrebujemo. Nekatere snovi so pravzaprav takšne, da tudi ne poznamo enega organizma, ki bi točno neko snov zelo učinkovito po veliki količini delal, vendar s kombiniranjem genov, recimo iz različnih virov, mi lahko sestavimo eno biosintetsko pot za proizvodnjo zelo učinkovito, recimo butanola, ki je boljši nadomestek oziroma dodatek benzinu kot etanol, ali pa recimo biodizla. Biodizla dejansko produkcije kot takšne v celičnih tovarnah, ki pa potem 100% nadomesti dizel ali pa neke druge substance, recimo za kerozin tudi. Odkje jemljete te gensko bazo, recimo različno gensko bazo, da potem naredite nek nov proizvod v določenem postopku? Ja, zdaj v splošnem pravzaprav tukaj nismo omejeni. Zdaj lahko se delujejo v neki celični tovarni, če temu pravimo biotehnologiji, se uporablja en izraz, ki se reče šasija. Se pravi, imamo en osnovni organizem, v katerega potem sestavljamo. To je v bistvu nekje jedro tega našega postopka, ki smo ga predlagali, ki različne gene kombiniramo v enega organizma. Zdaj ta šasija iz razlogov različnih, o katerem moram šla kasneje, je ponovadi Saccharomyces cerevisiae, se pravi vinska kvasovka in sev. Medtem ko pa geni, ki jih vstavljamo vanjo, lahko delujejo pravzaprav rastlinski geni različnih mikroorganizmov, od bakterij do drugih gliv. Tudi ne nazadnje, ko sem prej omenil, da se lahko biološka zdravila delajo, seveda tudi človeški oziroma sesalski geni se lahko izražajo v kvasovki in kvasovka potem proizvaja recimo proteine, ki jih kodirajo te geni. Zdaj, če govorimo o biogorivih, to pomeni, da pravzaprav sestavimo zaporedje encimov, se pravi metabolno pot. Te encimi so lahko iz različnih virov, lahko so bakterijski, lahko so glivni, lahko so rastlinski in potem s kombiniranjem teh genov lahko sestavimo neko metabolno pot. To je splošen odgovor. Konkreten odgovor postopka, ki smo ga mi razvili, pa pravzaprav je to, kaj se proizvaja, je samo en del v celotni kompleksni celični tovarni. Se pravi, to je ta smer, kam bo ogljik tekel, če tako rečem. Se pravi, kateri je tisti glavni proizvod, ki ga bo celica proizvajala. Večina lastnosti, ki pa jih mi rabimo sestaviti v eni uporabni celični tovarni, pa je drugačnih, kar pomeni, da predvsem gre tukaj za robustnost. Se pravi, lastnost proizvodnje je pravzaprav ena lastnost, mi kombiniramo več lastnosti. Robustnost, mislim, recimo odpornost na temperaturo, odpornost na strižne sile, ki nastanejo v reaktorju, odpornost na inhibitorje, ki vemo, da so lahko prisotni, recimo, kadar damo nek drug vir surovine, pa kadar imamo en postopek, ki več ne poteka v zaprtem reaktorju, ampak recimo v nekem bazenu, ker je to preprosto bolj poceni. To, recimo, bioetanol se tako proizvaja. Potem sposobnost izrabe nekih alternativnih drugih sladkorjev, drugačnih virov ogljika kot surovine. Vse te lastnosti, da jih skupaj sestavimo, je pa zdaj stališča postopka, čisto tehnologije, ki smo mi razvili, te izhajajo pa iz drugih kvasovk, večinoma spet drugih vrst kvasovk, ali pa drugih vrst gliv. Torej, smo nekje v tem območju gliv, od koder jemljemo ta genski material, oziroma gensko biodiverziteto, s katerih potem sestavljamo lastnosti oziroma jih sestavljamo kombinacijo lastnosti. No, ampak to že veste, ali ne, katero bazo podatkov oziroma gensko bazo jemljete recimo ravno za biogorivo, kot ste rekli, da sestavljate na novo. Do zdaj so biogoriva delali iz koruze, potem z repice, olje in to. Okay, no, če se sprašujete pravzaprav o dejanski surovini, Seveda. Okay, to je druga stvar. Se pravi, če gremo najprej na to, kar sprašujete, ta del se pravi na to, kaj je vir surovine. Kot ste rekli, trenutno vir, recimo tipičen primer za bioetanol, recimo, ki se v največjih količinah proizvaja. Biogoriv je v ZDA
koruza, to pomeni zrnje koruze, ne, se pravi škrob od tam, ki ga potem dosti preprosto se ga da pretvoriti v enostavne sladkorje, ki jih lahko kvasovka uporabi, ali pa v Braziliji sladkorni trs, kjer je sladkor že sam po sebi proizvajan znotraj rastline, ne, ker smo imeli zelo spet preprostim postopkom iz rastline dobimo sladkor, ki je neposredno uporaba za celične tovarne, ki trenutno bioetanol proizvajajo. Ko govorimo o drugi generaciji biogoriv, ne, se pravi, zdaj, ne o gorivih, katera goriva proizvajamo, tudi če govorimo samo o etanolu, ne, kot najbolj osnovni molekuli, ki jo proizvajamo, druga generacija pa pomeni v bistvu, katere surovine uporabljamo za njihovo proizvodnjo in oziroma želimo si, oziroma se marsikaj že uporabljajo, uporabiti celulozno ali pa lignocelulozno biomaso, se pravi rastlinski material, ki ni uporaben za prehrano ljudi ali pa živali, v večjem delu. Torej, tisto, kar dejansko trenutno ostane, kar se kompostira in kar se ne predeluje v večini primerov nek produkt z večjo dodano vrednostjo. Ali pa, če govorimo o lignocelulozni biomasi, recimo pri nas lesna biomasa, ne, tipično. Torej, imamo organizme, ne, če se pa govorim drugi del, ne, odkot prihajajo, kateri genski material, kje je nabor genov, ki jih uporabljamo za razgradnjo teh virov biomase, oziroma virov ogljika, se pravi iz biomase v ogljik, so pa to organizmi, ki so sposobni razgradnje celuloze, ki so sposobni razgradnje lesne biomase, to so bakterijski geni, bakterije, njihovi potem geni, ne, recimo celulaze, tipično, ne, enzimi, ki razgrajujejo celulozo, ali pa recimo enzimi za razgradnjo lignocelulozne biomase, poznamo recimo lesne glive, ne, se pravi glive, gobe, plesni, kakorkoli jih že prosto imenujemo, ki razgrajujejo lesno biomaso in so sposobne dejansko živeti, ne, na tisti vir ogljika uporabiti, se pravi te kompleksne molekule razgrajevati, jih uporabiti za izgradnjo lastnih celic. To so zdaj tisti geni, ne, ki jih iščemo, ne, oziroma ki pravzaprav so jih že mnogi raziskovalci pred nami poiskali, ne, se pravi, imamo nek nabor teh genov, ki je znan, in potem te gene lahko prenesemo v to celično tovarno, tu pa potem, če se preko omenil izraz druga generacija, zagovorimo pa tretji generaciji, kjer želimo imeti eno celično tovarno, en organizem, ki je sposoben razgradnje te kompleksne biomase in njene izrabe v koristen produkt, ne. Je pa to problematično z tehnološkega stališča še zaenkrat, ne, zato ker recimo razgradnja celuloze bistveno bolje poteka pri višjih temperaturah, recimo 50-60 stopinj, ne, medtem ko proizvodnja potem samega, recimo če smo pri etanolu pri 30 stopinjah, pri 60 ne more, ker bi pač spravili to težavo, ne. In zato imamo potrebo potem, da ta organizem tako robusten, da vse te postopke, vse te spremembe temperaturne, recimo, ne, če smo pri temperaturi, sposoben preživeti. Se pravi, mora biti odporna na visoko temperaturo in hkrati dobro producirati pri nižjih temperaturah eno drugo snov in v vsaki situaciji v bistvu biti sposoben izvesti tisto operacijo, ki jo pričakujemo, ki je potrebna za proces optimalno. Če so govorili o biogorivih, ki za trenutek odmislijo, pa me zanima, kaj take celične tovarne lahko poleg tega delajo. Omenili se sicer mimogrede, da gre lahko tudi za farmacevtsko industrijo. Kaj natančno, mislim, kakšni obeti se lahko tu odpirajo? Primer recimo tak, ki dejansko za farmacevtsko industrijo zelo relevanten, je ena substanca, ki se reče artemisinin. To je trenutno najbolj učinkovito znano zdravilo za malarijo, ki se pridobiva običajno iz rastline, se pravi ekstrakcija rastline, v listih, mislim, da ne reče vsebnost te substance. Vendar tam je težava dostopnosti, imamo veliko količino pač mase rastlinskega materiala, da potem to substanco, ki je v majhnih količinah tam, da se ekstrahira, se pravi dostopnost in cena, tukaj je težava. In par let nazaj so pokazali ravno v kvasovki, ne, v šasiji, kot sem prej rekel, ne, kjer so sestavili metabolno pot, se pravi, sestavili so gene iz rastlin, ne, znotraj celice kvasovke, in zdaj kvasovka v bistvu proizvaja prekurzor tega artemisinina, ne. Se pravi, se lahko zdaj v bistveno večjih količinah, z bistveno manjšimi stroški pridobiva to zdravilo za malarijo, ne. To je en konkreten primer. Obeti so pa, da pravzaprav lahko bomo v času, ko bo
razvoj, količina razvoja naredila kritično maso, pa bodo te postopki dovolj razviti, pravzaprav nadomestili celotno petrokemično industrijo. To pomeni, pravzaprav vse, kar danes kemična industrija proizvaja, recimo na osnovi nafte, na osnovi nafte kot vira ogljika, recimo v organski kemiji, potem se lahko, pravzaprav, če imamo biosintetsko pot, proizvede iz, recimo, celulozne biomase. Tako da tukaj ni v resnici ene omejitve. Mislim, če obstaja v naravi encim, ki je sposoben neko določeno substanco, neko določeno vez, recimo ovez, ali pa neko določeno strukturo kemijsko, potem jo lahko ponovimo to isto med biosintezno pot, oziroma še skombiniramo z drugimi, recimo, encimi, da pridobimo pravzaprav neke še bolj kompleksne snovi. Tudi, recimo, če govorimo o kombinatoriki, prej sem že omenil tudi biološka zdravila, recimo protitelesa. Protitelesa se proizvajajo tudi lahko s temi celičnimi tvarami temlečimi na mikroorganizmih in pravzaprav to nekatere skupine že delajo, s pridom izkoriščajo to in pravzaprav recimo kvasovka proizvaja tudi zelo kompleksne beljakovine, ki so uporabne potem lahko za diagnostiko ali pa tudi za zdravljenje človeških bolezni, človeški medicini. Če govoriva o biogorivih, dr. Petrovič, utegne recimo v prihodnosti biti ta nov postopek konkurenčen obstoječim naftnim lobijem, petrokemični industriji? Tukaj bi rad rekel, da so politični cilji, ki se jih zastavljajo recimo v ZDA, da se do leta 2022, da se, oziroma drugače rekel, do leta 2030 imate cilj tako ZDA kot Evropska unija, da se 30% vsega, kar se danes proizvaja iz nafte, da se proizvede iz obnovljivih virov, se pravi iz biomase. Se pravi, tukaj govorimo v bistvu o eni odločitvi, ki je že bila sprejeta, in če govorimo recimo o ZDA, se je financiranje zelo agresivno, bom rekel, na tem področju, se pravi na področju temu, kar danes Evropa pravi bioekonomije, začelo pred 15 ali pa še malo več leti, medtem ko v Evropi tudi se to dogaja, zelo resno se pa začenja ravno zdaj v začetku te nove 7-letnega okvirja, recimo kar se tiče raziskav obzorja 2020 oziroma nove perspektive Evropske unije, kjer ima Evropska unija zelo močne cilje, da bi velik del industrije prenesla iz tiste, ki temelji na neobnovljivih, na fosilnih virih goriva, na surovin, na obnovljive vire, se pravi, in predvsem na tiste, ki jih Evropa ima, kar je biomasa, zato ker Evropa pač nima veliko drugih virov. Tako da z tega stališča bi jaz rekel tako, da je pravzaprav ta postopek, ki smo ga mi razvili, je lahko en kamenček v mozaiku pristopov, ki so potrebni, da se boja, se strinjam z vami, ekonomija obrnila iz tiste, ki temelji na nafti. V naftni industriji se bo obrnila v industrijo, ki temelji na drugih virih, na virih, ki prihajajo iz kmetijstva, ki prihajajo iz gozdarstva, ki prihajajo iz naših deponij. In tukaj pravzaprav je en velik nabor dogajanj, ki se recimo ravno v tem času v Evropi dogajajo. Ki jo Slovenija tako rekoč ima. Sliče Slovenije, tukaj je to gotovo pomembno, da je pri nas lesne biomase veliko, potencialno zelo veliko na voljo, in vsak postopek, bi jaz rekel, ki omogoča izrabo te lesne biomase za nekaj, kar ima visoko dodano vrednost, više kot je recimo toplota, ki jo dobimo, če preprosto sežgemo to biomaso, je zelo dobrodošel. Ampak bi pa tu povedal še nekaj v širšem kontekstu, nekaj, kar se dogaja in kar ni neposredno vezano na naše delo, se pa mi s svojim projektom poskušamo, oziroma se vključujemo v ta dogajanja, v te procese, ki se pač dogajajo na področju in raziskovalne politike in politike v bistvu recimo bodočih energetskih ali pa širše, politiko, ki definira bioekonomijo, kot sem jo prej rekel. Tukaj se govori trenutno v Evropi o tako imenovanih vrednostnih verigah, value chains, kjer gre od biomase, potem je v bistvu veriga, ti smo včasih rekli recikliranje, gre od tega, da imamo najprej produkt, ki je visoko dodano vrednost, naslednji, ki bo iz istega vira narejen, bomo nižjo dodano vrednost, in ta veriga v bistvu sledi postopoma. Če karikiram, najprej požagamo drevo, najprej naredimo masivno pohištvo,
potem ko recikliramo, naredimo iz njega iverko, ne, in v končni fazi ga potem to, ko še to se izrabi, ne, se to še sežge in dobimo potem v bistvu trikrat pravzaprav vrednost iz neke biomase. To je zelo na nek način laično povedano, ne, kako naj bi delovala ta bioekonomija, pa se kako jaz razumem, da naj bi delovala zdaj, kot rečeno, ne, ta postopek, ki smo ga mi razvili, se vključuje v te trende, ne, in se pravzaprav priključuje nekje na eni točki, ne, na biomaso, ki v teh vrednostnih verigah, o katerih sem prej govoril, bo obdelana, ne, oziroma predelana v smislu logističnih postopkov, ne, kje se zajema, kam potem gre. In govori se oziroma razmišlja se, da bomo imeli recimo leta 2020 v Evropi približno 5, morda 10 tako nekih biorafinerij. Ne. In to so pa zdaj rafinerije, ki so analog zdajšnjim rafinerijam in petrokemijski industriji, se pravi na nafti temelječne industrije, kjer bomo iz obnovljivih virov, se pravi iz celulozne, lignocelulozne biomase, lahko potem producirali različne produkte z večjo dodano vrednostjo. S pomočjo teh celičnih tovarn. Eno od postopkov so te celične tovarne, oziroma verjetno en pomembnejših pravzaprav pomagal v tem procesu so celične tovarne ravno zaradi tega, ne, ker lahko proizvajajo zelo širok razpon molekul, substanc, produktov, ki jih pač lahko pridobimo iz teh virov. Kaj pa konkurenca električnih avtomobilov? Če govorimo o samopogonskih gorivih, ne, ja, seveda, to je absolutno vprašanje, ne, ki je odvisno od drugih dejavnikov, ne, s katerimi se mi niti ne ukvarjamo. Lobijo in tako naprej. Ne? Tudi to, ne. Zdaj bi jaz rekel tako, ne, če samo o biogorivih govorimo, ne, pa primerjavi z fosilnimi gorivi. Mi, vsi, ki delamo na področju biogoriv, nam je čisto jasno, da je ekonomsko bo stvar učinkovita takrat, ko bo cena biogoriv proizvedenih recimo v enem procesu z celično tovarno nižja, dejansko nižja, ne, kot je cena proizvodnje iz fosilnih goriv, kar je zelo težko doseči. Zato, ker recimo proizvodnja nafte recimo na Bližnjem vzhodu, ki je najbolj poceni, je res poceni. Ne? Se pravi, pridobiti tam en liter nafte, pa je potem predelati v recimo liter benzina, ne? Če malo karikiram, ne? Ta postopek, vemo, ne? Tudi s temi trošarinami, ki jih plačamo, danes benzin stane tako čez palc, ne? 1 evro za liter. Ne? Se pravi, pridobiti recimo nadomestek benzinu iz obnovljivega vira, ne? Za takšno ceno, to je izziv. Ne? In tukaj dejansko še ni tehnologija na ravni, da bi to bila sposobna zadostiti. Lahko se naredimo nadomestek, ne za takšno ceno. Ne? So pa vsi te izboljšave, ki jih omogočajo recimo postopek, kot je naš, zato da lahko kombinira različne lastnosti znotraj celične tovarne, s tem naredimo bolj fleksibilno, ne? Bolj robustno sem rekel, s tem, ko sem govoril o tem, kako imamo cele, ki so različne parametre procesa sposobni prenesti, to ravno zaradi tega, ker je potem proces bolj poceni. Se pravi, tukaj gre razvoj v to smer. Ne? Je pa tukaj drugi vidik, ki jih moram pa poudariti. Ne? Za eno šasijo, ko sem rekel, za neko celično tovarno, ne? Če zdaj preusmerimo tok ogljika v njej v uporabo, recimo proizvodnjo biogoriva, ne? Potem vemo, da na trgu je cena biogoriva dosti nižja, kot je pa cena neke druge snovi, ki je recimo jih uporablja kemijska industrija, ki je lahko surovina ali pa celo končni produkt kemijske industrije. Ne? Da ne govorimo o farmacevtsko pomenih substancah, ne? Ki imajo še bistveno večjo vrednost. Stališča celične tovarne je pa v bistvu tako, da razlika v strošku v tem delu, ne? Kaj se proizvaja, pravzaprav ni, ne? Ali pa je minimalna. Ne? Se pravi, sama proizvodnja, ne? Etanola ali pa artemisinina, ne? Če dam dva ekstrema, ne? Je stališča celične tovarne zelo primerljiva. Okay, etanol res naredimo, dobimo večji izkoristek na recimo neko enoto surovine kot artemisinina, ampak vseeno, ne, razlika je tukaj mogoče nekajkratna, medtem ko razlika v ceni pa nekaj tisočkratna, ne, lahko na trgu. Tako da to so potem vidiki, ki vstopajo, ki vplivajo na to, kako bodo te biorafinerije oziroma kako bodo celične tovarne, na katerih mi delamo, dejansko potem delovale v biorafinerijah, kaj bodo proizvajale. Ne. Stališča nas kot pa raziskovalcev, kot biologov, ki pravzaprav
raziskujemo genetske osnove in možnosti, kako gene različne kombinirati znotraj neke cvetlične tovarne, ki je lahko potem uporabna, je pa to približno enako. Ne? Za nas ni pomembna cena, ne razmišljamo o tem v prvem koraku. Vemo pa, da trenutno smo na nivoju, kjer lahko, na ravni znanja, kjer lahko naredimo širok razpon substanc.